Os quatro são seguidos só o nome. Omenjal folk ljudi, da razgledaš ljudi. Enkrat si mi povedal za eno vajo, da mi jo še enkrat sam brief nared, spomen me, a si sedel v avto, a si spomneš te ene vaje? Ja, to je pač v bistvu, to je vaja. Aha. Jaz vodim tudi delavnice za odrasle, kako postati kreativno aktiven filmmaker oziroma ustvarjalec v sebi. In ena vaja, ki sem se jo jaz spomenul, je semafor. Postavili si semafor in to je ta pač intuicija, se pravi intuicija ustvarjalca, bom intuicija. Na semaforju opazuj ljudi, zdaj, ali si peš, ali si s kolesom, ali si z avtomobilom na reze, opazuj ljudi, ki grejo čez prehod za pesce. Takrat so ljudje, po mojem, najbolj tako, pa ne ranljivi, ampak dostikrat zamišljeni ali pa imajo ful različne mimike. Čeprav se zdi, da sam hodijo. Sto pa oni, ki so na prehodu za pesce, še kar imaš ti, ali je pa desno lahko avto pride, ovo, ono, še nisi čist blaga. Itak. In kad greš v bistvu čez cesto, greš čez cesto, pogledaj ljudi in probi se staviti zgodbo iz vsakega posameznika. Sprav, če gre čez cesto, to bom rekel nek mladenič, nek fund z kolesom, ima počeno gumo, ovo ono, si predstavlja, kaj je predelal, kaj je deseto, kam gre, kakšen je njegov izraz na obrazu, recimo, kaj ta izraz tako pomeni. Pa še boljšo stvar, kjer komad oziroma kjer opesem, kjer instrumentalno glasbo bi ti zraven tega tvojega posnetka do oziroma te tvoje zgodbe. Zato, ker glasba je ful velik del in življenja, in videa, in vsega. Ker glasba da vedno noto zgodbi, noto občutku. Glasba je ustvarjena zato, da vse tvoje te frekvence oziroma da vse tvoje čustva še petkrat bolj pojačajo.